Goran Šalom, pevc Demolition Group. Verjetno najstarejšega alter benda v Sloveniji iz Brežic, starega že skoraj 30 let. Pa še s tem podatkom, da verjetno edini bend, alter bend, ki je tukaj star, pa ki kontinuirano dela. In zadnji rezultat tega kontinuiranega dela skozi 30 let je album Planet starcev, ki smo ga posneli letos. In ga tudi zdaj, recimo, kaj sem od polovice tega leta naprej tudi promoviramo po koncertih. Ma ne, nimamo nobene ture, nimamo nobenega načrta, nimamo nobenega plana, mislim, kje je pač priložnost za igrati, tu igramo. S tem, da verjetno bomo pa probali zdaj jesen in zimo dati skozi večino slovenskih klubov oziroma večino teh placov, kjer se da igrati. Za naslednje leto pa za to plato, zdaj recimo, ki smo zdaj izdali pred 2-3 meseci, si nismo delali nobenih planov, nobenih načrtov, da bomo naredili. Tako bi rekel, neko tisto skrita misel o tem, kdaj bi lahko prišla plata ven, je bila verjetno daljše obdobje, kot se dejansko zgodilo. Recimo, kaj sem, da smo nekako tako tiho upali, da bomo nekje drugo leto izdali plato, da smo izdali lani, oziroma letos. Tako da, ne vem, po moje tam nekje v enem letu ali pa v 2 letih bomo verjetno imeli naslednjo plato. Črnomelj je ena taka klubska stalnica te alte scene, rokovske, na državi smo Demolition Group. Kar delujemo in tukaj smo večkrat igrali in tukaj je bilo vedno lepo igrati in upam, da bomo še igrali. Tule pa na Grajskem dvorišču smo pa igrali letos prvič in moram reči, da sem presenečen, kako prijetno, kako fajn plac je to. Koncerti so, ne vem, predvideni in naštudirani v tem smislu, da veš, katere komade boš igral. Ampak zdaj, da pa imel nek nastop naštudiran, pa to recimo, kaj se je danes zgodilo, da smo prišli 2-krat, 3-krat, 4-krat nazaj špilat,
take stvari nima naštudirane, te stvari pustiš na ključu, ne, in to je v principu bistvo rock'n'rolla, ne, da le pustiš en določen delež, en določen del, da pustiš na ključu, da pustiš trenutku, da niso vse stvari naštudirane do kraja.